In dobrodošli na podcast UF na desetki. In danes zraven mene en poseben, rekel, umetnik, vsestranski umetnik, mojster nenasilne komunikacije, Javor, a.k.a. Pan. Ja, živo. Da mi povej, kaj na začetku? Pan, odkje ti ta, bom rekel, nadimek? To v bistvu nekako se rodilo iz mojega študija geomantije. Pri Marku Pogačniku sem študiral 4-5 let. To je bilo tam med 2012 in 2016-17, tako nekje. In pani so v bistvu taka gozdna bitja. Elementarna bitja gozdov in potem se nekako... To je bilo tudi eno tako obdobje, ko sem nekako... ko potem rekel, se je začel nekako prebujati ta moj kreativni potencial, no, jaz se prej nisem ukvarjal, nekaj malo sem se z glasbo ukvarjal, no, nisem se pa sploh z nekakšno drugo umetniško zvrtjo, ne. A pan je, ko se je rekel, bitje? Ja, to so bitja. A to ima kaj vize s Peter Panem, neče, ne, pač, veš, meni je taka scena, tako dost podobna, ne, ampak nije, ne. Ne, to so pač, to malo spada v ta realm teh sanjskih pravličnih svetov, no. Pač kolikor kdorkoli to verjame ali pa mimo to zanimivo, no. Tako si potem dal ta nadimek in potem... Ok, rekel si mojster nenasilne komunikacije. Daj razlož to nam poslušalcem, men, Filipu, vsem doma, kaj to pomeni? Ja, mislim, no, ne bi rekel, da sem mojster, no, pač mi je pa ta pristop zelo blizu, zelo me je zanimiv, no, in jaz se zdaj v bistvu zadnje 5 let se izobražujem pri Mednarodnem centru za nenasilno komunikacijo. To je pač, ta zadeva se dogaja drugače v Ameriki. Razvil je ameriški psiholog Marshall Rosenberg. Ok. On je zdaj že pokojni. In gre zdaj to za v bistvu nekak globalno uveljavljen pristop. Mislim, da je tam več kot 700 trenerjev po celem svetu. Ok. In se potem nekak izvajajo razni treningi, delavnice za posameznike, za podjetja, za organizacije, v šolah. Dela se tudi dosti medijacije, recimo, v kakšnih konfliktih, ne, on je še posebej, no, Rosenberg je še posebej delal tudi v kakšnih teh kriznih območjih v Afriki, recimo, kjer so se nekakšne tolpe med sabo pobijali in nekak... Ampak kaj točno zdaj to pomeni? Da greva to čisto razčeni, zaprav, nenasilna komunikacija, to je zdaj tako primer, če jaz, sorry, te ne vem zdaj rečem, fuck off, in da sem ful uskičen in da bi v bistvu mogel kaj, drugače reagirati? Mislim, tle so v bistvu, mislim, je kar široko področje, ne, zdaj recimo, tri osnovni stebri so tri osnovne veščine, so, ki se jih učimo, ne, pri sami komunikaciji, in to so, eno je veščina sama empatije, se pravi, da kako jaz lahko nekako prevzemam eno sočutno odgovornost do svojih občutkov, do tega, kar se v meni dogaja, se pravi, nek fokus na telo. In po drugi strani, kako lahko nekako ohranjam svoj center, tudi če sem nekom v takem dialogu, recimo, da me nekdo verbalno napade, recimo, ali mislim napade, mi nekaj takega reče, ne. In po drugi strani, ko se lahko potem učim ohranjati po eni strani stik sami s sabo in po drugi strani tudi stik z drugim človekom. In gre v bistvu za učenje enega jezika občutkov in potreb in gre v bistvu za prevajanje tega. Mi temu rečemo šakali jezik, no, on uporablja eno tako maskoto, tega razdiralnega jezika, kamor spada razno obtoževanje, okrivljanje, obsojanje, grožnje, kaznovanje. Pač ta jezik nam je nekako v bistvu samoumeval, ne, ker se bolj ali manj, ja, vsakodnevno se na tak način pogovarjamo, ne, to nekaj normalnega, ne. Tukaj se pa išče pač en alternativa, en drugačen jezik, ne. Kaj se, v bistvu, išče se, kaj se skriva za tem, ko ti meni rečeš, ne, fuck off, ne, pisa ti za bit, recimo, ne. Kaj je s tabo, ne, ker te neumen, recimo, tako za tebe, ne. Ena, da jaz te poslušam lahko na nivoju besed, ki mi jih ti govoriš, ne. Zdaj, pri tem empatičnem poslušanju, pa potem še se, v bistvu, urimo, kako lahko jaz te poslušam tudi, kaj se pa tebi dogaja v tvojem organizmu, kaj se dogaja iza teh besed, ki jih ti govoriš. Ok, deep. Ja, in se mi ti potem ful zanimivo, ne, če jaz poslušam na, v bistvu na dva načina, ne, eno je ta content besed in po drugi strani pa razmišljam ali pa pravim pomisliti, če kaj se zdaj s tem človekom dogaja, da mi to, da govori te besede, ne, ker tle je v bistvu ena osnovn koncept je, da kakšnokoli izražanje ljudi, ne, je njihova oziroma naša najboljša zmožnost, kako zadovoli določeno potrebo. Tako da v bistvu na tak način se potem prevaja
to vrstni jezik. Se pravi, če prav razumem, smo ljudje ogledalo vseh občutkov, se pravi, če sem jaz zdaj živčan na te, ti lahko na podlagi te svoje komunikacije oziroma svojega znanja, lahko predstavljaš, iz kje to izvira. Mislim, jaz lahko, jaz lahko... A ti zdravaš lahko potem določene ljudi, mislim, a veš, da mi pomagaš, bom rekel... Ne, mislim, tukaj ne govorim o nobenem zdravljenju. Ali mislim, zdravljenju, se... ampak ne vem, tako se recimo rekel, da ti, ti boš zdaj mene recimo analiziral, ne? Ja. Ko bom jaz se rekel fuck off, ja. A ne? A ti v bistvu, veš, kaj me zanima, ta izvora, ne? Mm. Se pravi, a vi tudi to pa študirate, se pravi, iz kje to izvira? Izvirajo te občutki? Mm. Mislim, v bistvu gre za en poskus iskanja stika, ne? Jaz te, ne, jaz te v bistvu ne bom analiziral, ne? Jaz bom samo bom skušal stopati z nekim zanimanjem, ne? Kaj se zdaj stavlja, mislim, tako, v sebi, ne? Potem bom skušal na ta način komunicirati iz tega prostora, ne? Ne gre zdaj za analizo, aha, ti si tak pa tak, Tomaš, ne? Ne gre na ta način, ne? Okay. Ampak gre za to, da se jaz vem, sam zanim, da ne gre v eno, ta, v eno to reaktivnost, ne? Veš, ne, ti boš meni rekel nekaj, da, in smo te rekel, ma ne, ma ti si zabit, ti si, ne, potem se vatle boks ali en proti drugmu, ne. Ampak gre za, v osnovi gre za to, da pač povabilo je k temu, da jaz prevzemam odgovornost za svoje občutke in za vse, kar se v meni dogaja, ne. Se pravi, nobena oseba, karkoli mi ti rečeš, karkoli mi kdorkoli reče, ne more biti pač vzrok mojega počutja, ne. Ni razlog to, da se jaz tako počutim, če mi ti to rečeš, ne. Ampak je lahko sam trigger. Sprožilc, ne. In kako se lahko po drugi strani, ne, jaz ne moram biti odgovoren za tvojo nervozo, za tvojo frustracijo, se stiljam, za tvojo, definitivno, ja. In spet ni, da te bom jaz zdaj tebi dokazoval in ti, ne vem, rekel, ne, da je to tvoj problem, ne, ampak skušal nekako se probati uživeti v to, kaj se tebi dogaja, ne. Zdaj je ena taka, mislim, se ni tako enostavno razložiti. Ne, se zato, se, a veš, jaz jih to probam enostavno razumeti, ne. Yeah. A veš, jaz probam to enostavno razumeti, to stvar. Da mi povej, kako si ti prišel do tega, da si se odločil, da boš to študiral? Ja, v bistvu sem najprej videl en videoposnetek. Videl sem videoposnetek ena take debate, ko je bilo pač dejansko ena praktična izvedba enega tazga komunikacijskega odziva. In sem bil najprej tako ful presenečen, oziroma skoraj šokiran, no. Mi je bilo to nekaj tako nenavadnega, ne. Zelo, kaj je to, ne. Ja. In mi je bilo to tako nenavadno in tako čudno, da sem se potem odločil iti na eno delavnico. In sem bil potem na eni taki delavnici, sem bil totalno fasciniran, ne. In potem sem začel to naprej razvijati in aplicirati vsakodnevno življenje in... ja, tako mi je bilo potem ful zanimivo, no. In se potem poglobil in se odločil, da grem, da stopim ta proces certifikacije in ja, da grem pač to nekako... Zdaj, v bistvu, ali že predavaš o tem, tudi tako, se rekel, v šolah pa to? Ja. A mladi, kako pa mladi imajo do tega, bom rekel, ali pa nekako odnos? Mislim, zelo različno, recimo delal sem v nekem socialnem centru z enimi, tam koliko, tam po moje med... 14 pa 16 let, ne, in smo imeli, čeprav so bili označeni kot kao problematični, veš, kaj da si, mislim, prej sem šel tja, so me tej... A kao, opozoril, kao, paziti, ne boš jih mogel, kaj, in tako, ne. In je bilo fascinantno, kako, mislim, smo imeli dobe session, ne, sicer je bilo to samo 3 ure, recimo, ne, pač pogovora in stika, ne, ampak se mi zdiva, mislim, to, kot jaz vidim, je, da se v bistvu zgodi ena transformacija, ko na mesto veš, da stopiš tak prostor z mladimi, recimo, ali pa s komorkoli, no, na način, da zdaj jaz vem in ti ne veš, ne, da se ne na tak način vstopa, ampak da se vstopa spet z eno radovednostjo, ne, se pravi, jaz sem človeško bitje, to se v meni dogaja, ali to v meni res, to je ta moja autentičnost, ne, ej, opa, kaj se po tebi dogaja, ne, kako pa ti to slišiš, men, mislim, z enim zanimanjem, ne, in da je ta, išče se ena taka, stik na enem nivoju, tako je enakovrednosti in komunikacijskih veščin. In kako v bistvu, koliko je to razširjeno v Sloveniji nasploh? A je dosti teh trenerjev tega, ali si ti en izmed prvih? V bistvu nas je po moje tako ene 5-7 tako nekaj tacga, ni nas veliko. No. Tako, da je to zadev... Pa dobro, ok, se to za Slovenijo konc koncu ni po moje toliko malo, ne, za neko stvar, ki ni toliko razširjena, bom rekel. No. Ja. Ja, mislim, počasi se zadeve, mislim, nekako odvijajo, no, več ko imamo teh treningov, več ko se pojavljamo v različnih, ne vem, in medijih, in organizacijah, podjetjih, več ko imamo tudi kakšne daljše retrite, ne, se pravi, pravimo nekako čim več... Retrite, kot misliš? Daljše, rezidenčni trening, recimo, ne, to, da greš za en teden nekam, ne, in se potem se tam
uriš v bistvu na nekih dejanskih primerih, ne, skušaš potrenirati, kako bi se ti dejansko, ne vem, pogovarjal z, ne, šefom, z punco, fantom, s fotrom, tako, ne, pač greš, kar je meni všeč pri tem pristopu, hodo, res, okay, da, se, jasno. Ja, okay. Da se gre dejansko, recimo, če imaš ti neko težavno situacijo, ne, ti greš, ne greš zdaj nekaj analizirati, ne, ampak ti dejansko se učiš tudi skozi razne igre vlog, ne, kako se lahko še drugače odzovem, ne. Kaj se v meni dogaja. Ne? Tudi učimo se v bistvu neke te emocionalne inteligence. A si pa kaj zapisuješ to, ali kako v bistvu? Mislim, ja, po želji je to zelo tako... Imaš kakšen dnevnik, recimo, ne vem, občutko ali pa to? Misliš, jaz osebno, ja, če imam. Ja, ja. Zdaj med to, med tem procesom certifikacije sem pač si vodil nek dnevnik, ja, pač redno, ne, nekak, da je tudi eno, veš, če se je zgodila neka zadeva, če je bil en tak... Če sem bil deležen v kakšnem konfliktu, ne, pa pol malo sem šel skozi eno tako samo refleksijo, recimo, ne. Ja, nekako iskati, kaj se je zdaj takrat v meni dogajalo, kaj sem takrat rabil, kaj sem si želel, kaj sem pogrešal, kaj sem drugemu rekel, ko se je druga oseba odzvala, ne. Tako da je malo na to, na ta način. Ko bi pa ti rekel, da se Slovenci nasploh kakšno imamo komunikacijo? Če bi lahko malo tako splošno mogoče, če bi lahko ocenil recimo odnos fant punca, mož pa žena, misliš, da je dosti tega, bom rekel, obsojevanja, obsojanja? Mislim, ja, zdaj jaz tako kot opazujem celoten ta koncept tega NVC, ne, to je non-violent communication, ne, kratica, ne. Ne bi govoril sam zdaj za, ne bi se sortočil sam na Slovenijo, no, ampak da to ampak nekaj, nasploh, ja. Ja, da je to en tak jezik, tako kot sem prej rekel, ne. Ki nam je, ki smo ga nekako od rojstva vajeni. Ne. Smo to rojeni, nam je to popolnoma navajeno, se pravi, uporabljati šokrivljanje, obtoževanje, diagnoze, grožnje, ne, zahteve. Ne. In ni, mislim, vsaj jaz ne poznam nekih drugih pristopov, da bi obravnavali ta razdiralni jezik na podoben način, kot ga ta NVC komunikacija. Ne. Se pravi, da bi bila neka alternativa, da bi se učili in nekega besedišča novega, ne, kaj se v meni dogaja, da bi se učili enega jezika, enih potreb, kaj si je želim, ne? Da bi se učili načinov, kako nekaj skomunicirati. Aha, ok. Ideologija. Ja, na nek način, po drugi strani je pa tudi tako, no, mislim, kar je meni tudi pomembno, da ni zdaj to neka dogma, ne? To je v bistvu vse eno povabilo k raziskovanju, ne? Spet ni, mislim, ideja, kako prihajati iz tega načina razmišljanja, da je nekaj prav, nekaj narobe, nekaj dobro, slabo, nekaj se spodobi, nekaj se ne spodobi, ne? In kako v bistvu iskati stik na enem drugem nivoju, ne. Se pravi, ni zdaj to, da je to prav in tako moraš delati, ne. Ampak, evno, hej, ne, če te zanima, skaj pa ne, ne? Ja, lahko probaš, pa boš videl, ne. Lahko, ne vem, jaz sem veliko nekih primerov, ko sem, ko bi si z nekimi drugačnimi odzivi, recimo, škodoval sam sebi, ne. Sem zdaj dosti takih primerov, ko si na ta način veš, ko nekoga, ko se zgodi eno trigiranje, ne, se mogoče imaš ti tudi kakšno podobno situacijo, ne. Ne vem, v kakšni situaciji govoriva čisto, recimo, če dava nek primer. Ne vem, recimo, ne vem, veš, ena situacija, bila že dolg nazaj, kaj sem se dal, laptop sem dal popraviti, ne. Okay. In pol dobim on laptop nazaj, ne, veš, tam izpolniš ono, kaj je bilo narobe, dobim laptop nazaj in ono, ker sem pač hotel, da je bilo popravljeno, pač ni bilo popravljeno, ne. In valjda sem bil potem razburjen, ne, po domače povedal mi prav, ne, kaj se greste, ne. In sem šel valjda s tem čaržom, ne, to so bili še takrat čist začetki, ne, tega, te nenasilne komunikacije pri meni. In sem prišel valjda zdaj tam, po domače povedal, no, pač nadrkan, ne, sem prišel tja, ono, ne, zdaj, ne, kva zdaj, ne, tle sem dal laptop za popraviti, niste ga upravili. Ne dela, ne. Ne dela, ne, tle sem plačal, ne vem, 60 evrov, 70, ne. In je bil že takoj ta napadalo nadziv, ne. Okay. In pol, recimo, ono prodajalka pač že takoj tudi nazaj, ne, in poklicala onega tehnika in se je on začel že malo buniti, ne, in opravičevati, ne. In onem, recimo, sem se jaz malo spomnil, ne, pač, aha, si lahko prisluhnem temu človeku, ne. In sem nekaj časa ga sam poslušal, sem v bistvu iskal s tem, kar si jaz v bistvu želim. In sem potem na ta način povedal, ne, da meni je pač sam pomembno, ne, da pač me čudi, ker sem videl, da laptop ni. Se pravi s prijaznostjo, v bistvu, tako rekoč. Ja, v bistvu stikom z občutki, ne, sem počutil v bistvu z nekim čudinju, v eni frustraciji, ne. Sem to izrazil, ne, in sem rekel, kaj si želim, ne, si želim, da pač se to zrihta, ta napaka, ne. In potem se v bistvu konflikt se v bistvu spremeni, ne, mislim, se ne eskalira, ne. In je on pol takoj, čim je videl, mislim, pač, čim sva imela malo enega stika, ne.
je primil na laptop, šel zadnji nekaj za programirati za 5 minut in bo zadeva rešena. Ne. Uh-huh. Medtem, ko po drugi strani, verjetno, če bi se jaz tam pizdil in... Lahko si spolj ne bi zrihtal, ne? Ja. Ali pa bi ti, ampak na koncu se ti slabo počutil, pa še on se slabo počutil. Ja, recimo. Ja. Se pravi, v bistvu, ja, hudo. Mislim, okay. To recimo en tak manjši primer, ne, medtem, ko imaš recimo v nekih osebnih odnosih, ne, mislim, to je nešteto primerov, ne, ko nimamo stika s tem, kar si želimo, ne, in potem si po domače povedano, ker smo oddaljeni od tega, teh naših hrpenen, teh naših žel, ne, si potem pač sami sebi pluvamo skledo, ne. Ja, ljudje si nasploh po mojem ne upamo tako priznati ali pa tako si rejo na glas, že tako zdaj, če gra ful globok bolj svojih želja povedati na glas ali pa tako. Ja. Mislim, da potem sled to vse izvira, a imam prav, ne? Ja, jaz mislim, da tle, tle je tudi zanimivo, ne. Jaz mislim, da to izvira iz načina razmišljanja, ne. Ker recimo ta koncept NVC, ne, v bistvu obravnava štiri glavna področja so način našega razmišljanja, ne. Okay. Se pravi, veš, da ni ono, tako kot jaz razmišljam, ni po defaultu, to ni edina resnica, ne, da lahko obstaja drugačni mišljenjski vzorci, ki se jih lahko preučim, ne. Ki mi bojo bolj podporo meni in ljudem, s katerim sodelujem, ne. Po drugi strani se nanaša na uporabo jezika, besedišča, potem nebesedne komunikacije in pa uporabe moči. Ne. Uporaba moči se mi zdi tudi ful pomembna in v podjetjih in v sodelovanjih. Ne. Ok, da malo razšlin, uporaba moči, pa rekel si pred zada nebesedna komunikacija, sem te prav razumel. Ja, ja, ja. Kaj je kretnje? Ali? Ja, mislim, se tle se zdaj spet ne to, mislim, ne sam kretnje, tudi geste, kaj narediš, kaj naredimo. Okay. Ne. A zdaj, kako funkcioniram jaz v nekem odnosu, tudi, ne vem, kaj dejansko naredimo. Dejanja. Ja, dejanja tudi. Ne. In spet ni zdaj ideja, ne, da se boš tle, da boš iskal zdaj, kaj si ti naredil in ko je bilo to narobe, ne. Ampak je pač sam ideja imeti eno, biti malo bolj prisoten v teh stvarih. Ne. Kolikor smo lahko, ne, se spet ni zdaj, ni prav pa narobe. Ne. Ja. Ideja, da karkoli počnemo, skušamo zadovoljati svoje potrebe. Ne? In jaz in ti in zdaj v tem trenutku, ko jaz zdaj govorim in ti, ko to furaš in ko imaš cel ta studio in vse te skupine, odzadi v bistvu si želiš zadovoljati ena hrpenenja, nekaj, kar ti je cool. Seveda, tako, ne? Tako, to rad delam. Yeah. Rad delam, rad se pogovarjam, rad se čujem takih ljudi, kot ti. Yeah. A ne? A veš, da se kako pravi človek? A če se ne naučiš nekaj noga v enem dnevu, ali pa nasploh, it's bullshit, a ne? Ja, še recimo, ker sem prej zaznal, ne, poant, tako kar razumem, poanta tega podcasta je tudi nekako prispevati neke, neke širši skupnosti, ne? Tako. Da bi ten impact, ne, recimo. Tako. Ne. In to so ful lep, mislim, meni se zdijo zelo lepe stvari, recimo, ne, če se na tak način... Ja, to je tvoj zakaj, a veš, sej verjetno sinek veš to njegovo teorijo pa te stvari, ne. Če ta pristan zakaj, ne, tudi zdaj, če se na komunikacijo da ali pa karkoli, v bistvu dosti pomembno zakaj z nekom tako govoriš, ne, ali pa zakaj delam jaz zdaj ta podcast, ne, zakaj si recimo tebe povabo, ne, ali zakaj je Filip kaj, ne. Če je tisto pristno, da ti se res iz srca prihaja, da ni fejka, ne, da ni narejena scena, potem deluje, ne. Ja, da je na autentičnosti, ne, smislu prisota, ne, če te prav zastopam. Ja. Ja, v bistvu, ja, spoh pa jaz tudi veliko verjamem, recimo, ne vem, zdaj, ok, to je še malo izven, ampak vse, da se pogovarjava, to, kar misliš, to prevlačaš, a veš, to ful verjamem, to se mi ful krat dogaja, a veš, daj se mi to dogaja, da lahko dobesedno vsak let, do pol leta, recimo, točno vem, kaj se bo zgodil, a veš, zdaj bo to tako, o cifrah, v vseh stvarih, ne, in se mi zdi, da... Je kle energija, pa marske je odzad, ker nimamo pojma. Marske se dogaja še okoli tega. Ne? Mm, tako področje raziskovanja. Ne? Ja, to me recimo ful zanima. Ne? Se pravi, bom rekel, pa ne toliko ta duhovnost, ampak isto moč vesolja. Ne? Ja. Ne? Če se mogoče sem še vrnem na tisto točko, ko si sprašal prej o moči. Ne? Pa to ja. Ker se mi zdi recimo zanimivo, ker recimo večino velikrtno se v odnosih pojavi ta boj za premoč, ne. Kdo ima prav, ne? Jaz prav, imaš ti prav, ne. Fulka, tudi pri meni doma se dogaja. Ja, kdo je boljši, ne? Kdo ima prav, ne? Ti si to, jaz sem to, ne? Ti si to, jaz sem to, ne? In to je neka taka dosti prevladujoča paradigma odnosa, ne? Ali pa v podjetjih isto, veš, ima ta hierarhija, ne? Kdo je več, kdo je boljši, ne? In tle je povabilo, ne pravim, da je enostavno, ne? Ampak kako v bistvu prihajati iz tega boja za premoč, ne, in da bom, ali bom jaz zmagal, ali boš ti, ne, kdo, čigava bo obveljala, ne. Kako v bistvu spet nekako ustvariti en sestop na nivo teh potreb, ne, se pravi, kaj si jaz zares želim v tem trenutku, ne.
kaj je meni pomembno za res. Ne? A si želim biti slišan, a si želim imeti eno učinkovitost, a si želim ne vem, spoštovanja, upoštevanosti. Ne? In po drugi strani, ko potem ustvarja tudi prostor za drugega človeka, ali pa celo, če delujemo v nekem timu, ne? Za več ljudi, ne? Kaj se pa z njimi dogaja, kaj si pa oni želijo. Ne? In kako v bistvu na podlagi tega stika se potem lahko išče neke rešitve za sodelovanje, ne? Ki v bistvu čim boljše podpirajo celoten spektr potreb vseh, ki so v določeni organizaciji, v določenem podjetju, v določenem timu. Ne? Se pravi, se gre v bistvu spet v najprej iskanje enega stika in na podlagi tega iskanje rešitev, ki so mogoče čisto drugačne od teh, ki sem jih imel, recimo jaz kot direktor, ne? Mm-hmm. Veš, ko sem drugače fokusiran, tako bo in tako in če ne bo tako. Ja, pa če sem na vrhu lestvice in to je to. Ja, jebte se, ne, to, tako bo narejeno. Ampak kaj misliš, da bomo to ljudje že prirojeno, od, ne vem, od neandertalcev ali kako, pa tako se bo en ta glava, po moje. Ja. A veš? Mislim, jaz mislim, da je to spet, jaz mislim, da naš, jaz se povežem s tem, da je v bistvu nam bolj dejansko naravno, ne, ta soodvisnost, ne, ta povezanost. Mm-hmm. Se pravi, da tle je pač en tak koncept, da če bo nekdo drug, če bom jaz neki drugi v sebi, če bom jaz ne bom upošteval njegovih želja, njegovih potreb, ne, potem tudi in bom na podlagi tega zadovoljeval svoje, ne, potem jaz zares v polnosti ne bom zadovoljen. Uh-huh. Veš, recimo, če ne vem, če si v kakšnem bližnem odnosu in veš, nekoga nekaj prosiš, uh-huh. In on reče, recimo, ne, in potem mu zatežiš, ne, ali pa zagroziš, ne, in potem on reče, ma, da bom naredil, na, mesi, ne. Uh-huh. In mogoče boš, sicer on bo naredil zate to, ne, ampak bo... Zdi se gnil feeling ja, v zraku, ne. Ja, ja. A ne, zato sem trekel, spenedal. Ja, ja, in je v bistvu oba zgubita, ne. In tle je ideja, kako lahko, tle je en tak koncept, kaj ga ima Rosenberg, malega otroka, ki futra race, ne. Okay. Se pravi, imaš otrok, ki se ful radosti in hrani, daje hrano racam in race daje, ne, in race, ki ful radostno sprejemajo, ne. Se pravi, kako lahko imamo tak koncept, ne, da kar te jaz prosim, ne, in boš ti meni, ki so obogatil moje življenje, hkrati boš ti to naredil, ker boš ti zadovoljal svojo potrebo po kontribuciji, ker boš to ful rad naredil, ker ti so the best, ne. Razumem. Ja. V bistvu, to v bistvu temelji, tako mogli vsi živeti, v bistvu, no? Čist po domač rečen, ne? Vsi bi mogli v bistvu tako komunicirati in bi bil svet dosti lepši. Ja. Zato, ker potem res ne bi bilo toliko teh trena. Ne? Ja. Ja, nenasilna komunikacija. Deva se še malo vrniti zdaj v tvojo zgodbo, če lahko, ali tako definitivno bo nadaljevala še naprej, ampak da me zanima več od tebi. Ja. Se pravi, rekel si, da si glasbenik, prinesel si mi klejeno čudovito knjigco bohinjske himne in realno tlele noter je tako like, bomo kar rekel, ogromno nekih pesmi, 68 vidim, da jih je, ne? Ne, 33. A zja, res? Ja. 33. A sto dobro zanelaš 33? Ja. Ha? Ja. 33 veš, da je to cifra prebujanja in... A ja, pač kao, ja, pač... Veš, kaj to je, ne, ker mi smo v studiju 33. A ja, zato, ja. Ja, tako da veš, to je to... To je to, ne, kad govorim, veš, to je ta energija, ne, to je nekaj odzata, ne. Uh-huh. Ja, v glavnem, odšel si, bom rekel, v London, ja. Oziroma imel si del svojega življenja, bolj glasben del. Daj mi povej, zakaj si je takrat odločil, da si šel v London, pa kaj točno delaš kot glasbenik, tako nasploh? Ja, mislim, to bilo zdaj že 2008, ne, sem šel gor. Ma ne vem, to bilo tudi zanimivo, ne, spet, če govoriš malo bolj teh... kaj sem, ezoteričnih konceptih. Jaz sem imel že v bistvu pred, ne vem, že tekom študija, ne, se mi nekako ta London pojavil, po moje že od enega 14. leta naprej, no. Kar nekako, da smo šel v London, ne vem, odkje mi je ta ideja se začela pojavljati. In pol mi je bilo dosti samoumevno, da pač ena je bila ta želja biti v nekem vele mesto, ne, pač. Ukusa to. Pač, ja, kaj ja, pomeni biti, ja, pa to, pa slediti ten sanjam, ne, nekako iti. Tja, pa, ne vem, posnet album, pač tam se bo stvari zgodile, ne, veš, uspet v muski, recimo, ne. In pol bolj, ko se bo zdaj za šport, bolj mi je bilo samo meno, ja, pač zdaj to, zdaj diplomiram in pol spokam in gre gor, ne. In sem potem rešel gor in sem tam dobil en job v neki galeriji v centru Londona in je bil to spet en prostor, ker se je bilo pretok v različnih artistov in umetnikov in pač tako res bogato, bogato umetniško življenje, kreativno življenje. In, to moč, ja.
In potem sem tam iskal, nek sem špilil po teh open micih in sem iskal pa producente. Ja, ja. A prav, čak, prav, ta, to, to, se pravi, se šel v lokal in, ja. In tam si v bistvu igral, kaj, se, pa to si bil kaj plačen za to, ali to bilo tako? Ne, to bilo vse tako. To bilo a, vse open mic, no? Ja, oh, idiot, ja, se ja. Pravi, tako kot vidimo v teh filmih, ki gre, ok, hudo. Ja, ja. Okay. In potem sem dobil tega producenta, ki sem 2008 sem prvi album posnel, tako nekaj v Angliji, ne, v angliščini. En tak elektropop projekt. In po, ja, vmes sem pač surfal ful pa smučal, ne, to sem bil še takrat v tem športnem duhu zelo, no. In potem sem se, v eni fazi sem se vrnil pol Slovenijo. Iz Londona sem prinesel ta koncept open micov in potem smo tle po Sloveniji nekaj časa imeli, po, tudi tle v Kranju smo imeli. Aha, v kluba, pa? V kluba, klubar, no, klubar, ja. Vse klubar, tam se bolj kaj ne dogaja kranjska scena. Ja, bolj kaj ne, no. Smo imeli te open mic-e, no, tudi ideja bila združiti neke, kao že, ljudi, ki so na sceni, ne, bil tudi, ne, Zlatko je bil takrat tudi že naš gost, pa Tokac je bil, pa mislim, tako pač te, ki so že nekako uveljavljeni, hkrati neke neuveljavljene glasbenike, ne. Skratka, to sem nekaj časa furo. A igraš kakšen inštrument? Ja, kitaro. Kitaro? Ja. Ok. Sem, jaz se nimam za nekega profi muzičarja, no, jaz sem bolj, ja, bolj tako kot nek artist. Ne, ja, pač mislim, profi muzičar. Sej, kako bi zdaj to opredelila, veš, profi muzičar? Kaj, nekdo, ki služ? Recimo, ja. To je zdaj profi, ali pa nekdo, ki dela s srcem, recimo, imamo rekel, ok, pač si artist. Artist, recimo. Kako bi zrekel, ja. Ja, ja, nadaljujem. Ja, in to je bilo gor, no, potem sem pa tako, kot sem rekel, eno, potem se gor v Londonu, sem se prvič srečal s to prakso šamanizma, na to bila mogoče ena taka prelomnica, no. Ja, in, aj, to ima kaj pač de razložiti, je to. Ma, mislim, to drugače dost... Ampak čisto, če bi lahko, to se pravi šamanizem, šamani pa te... Ja. Ja, res? Aha, pa tudi gobice pa te scene, te... Ja, sicer jaz nisem šel v to vejo, ker imaš, ne, imaš spet to ful široko področje, imaš različne ja, veje. To ne bi dobro. Jaz sem pol začel se izobraževati za ene take contemporary shamanic practice through movement, se pravi skozi ples in skozi gib, ne. Uhum, uhum. A, še, videl sem video spot, ja, se pa spomnim. Evo, ja. Ja, ja, tako da to, tudi plešem ful zadnje 7-8 let. No. Skratka, potem, ko sem prišel v Slovenijo, no, se je začel dogajati ta moment le v Bohinju. No, in je bilo s to pogačniko geomantijo in z raziskovanjem teh pravličnih svetov in naenkrat veš, odnos do te kreativne energije, do navdihov. Potem sem začel tle delati z lesom, pač vse te ekipe, ki jih vidiš v tej knjigi. So tvoje, ne? Pač let nek koncept, kako predstav te magične, pravlične svetove, v smislu, veš, nekaj ekipa, neke poezije, neke pesmi in tudi to zašpilati in po drugi strani povedati tudi nek, o nekem teoretičnem konceptu, recimo, ne, da si ljudje, tisti, ki jih pač to zanima, lahko to predstavljajo ali pa nekako doživijo. In ja, iz tega, iz vsega tega, ko bi rekel, prebujenja, te kreativne moči sem pa začel še z gibom, s plesom, ne, in se izobraževati naprej v Angliji. In, aha, tudi za ples. Ja, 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 to je en tak posebna, v bistvu taka plesno-gibalna terapevtska metoda. Tudi ful različnih muzičarjev, ful DJ. Experimental varianta, tako kaj jaz, ko sem recimo videl, prvo, ko sem videl to, pač tvoj video, se mi zdi tako eksperimenta scena, ta novodobni ples, kako se, ja, a, tak, veš, podoben je, a ne? Ja, tak izrazen, ja. Izrazen ples, ne. Ja, ampak iz, to pa izvira, iz kje šaman izvira, iz Peruja ali iz kje, kje konc koncu? Ma, ne, ta šamanizem drugač pravi, to je... Amerika, okay. Ja, ne, to drugač pravi, da je v bistvu nekak, vsaka kultura ima svojo to prakso, ne. Vsaka kultura ima in s tem, da se je recimo tle pri nas v Sloveniji oziroma na Zahodu se je dosti tega zgubilo, ne, s pokristjanjevanjem. Se pravi, Slovenci smo imeli čas te, da smo, vse smo plesali v Bog, ne? Ja, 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 mislim, tle so bili, vse se nekaj obuja, pač mislim, da ima nekaj te društva za staroverce, imajo pač neke svoje stvari, res recimo mi ni to tisto poznane in tako blizu, no, ampak to, kar je meni blizu, recimo tudi s tem movement medicinom je v bistvu... Veš, ful fajn muske, ful različnih DJ-jev, res tako cool muska, no. In ples in gib in druženje pač brez teh kakšnih koli substanc, ne. V bistvu na ta način tudi, ne vem, dobivanje raznih idej skozi v teh prostorih, veš, navdihov, idej, inspiracij, malo to veš. Ti že to droga poj. V bistvu padaš v nek transkord. Ja, ja, ja. Ja, in pol malo veš, ono,
mogoče malo bolj z ene druge perspektive pogledati na življenje, ki ga živimo, veš, odnos mogoče malo do smrti, do temeljivosti, kaj si želim še tle narediti, kaj si želim dati, kako, ne, tako. Kako so pa v bistvu to, to tvoje, bom rekel, prebujanje? Ja. Ker velika tudi jaz, ko govorim s kakšenmu ali pa tudi poznam ljudi, ja, ki so se, bom rekel, prebudili, če lahko temu tako rečemo, so jih velika prijatelji, ja, ali pa tisti bližnji, doskrat bom rekel, pa ne, da, da bi jih zatrali, ampak ja, kako so sprejeli to? Ker vsi tega dobro ne spremejo. Ja, mislim, tle bi mogoče sem to rekel, ne, zdaj o tem prebujanju, jaz ne govorim, da sem kakorkoli ja, zdi, duhovno, da, da, da ne vem, kako, ne, ne, jaz samo govorim, da pač jaz tega navdiha prej nisem imel. Ne. Ja, pač delal si na sebi, da se do tega prišel, ja. Ja, bolj se je to zgodilo, mislim, jaz nisem zdaj načrtno rekel, jaz hočem biti zdaj nek artist ali hočem delati na tak način, ne. To je bilo bolj tako skoraj spontano, ne. Ja. In gre bolj za neko prebuditev, neke kreativne energije, ne, se, po mojo vsak umetni glasbenik se lahko srečuje. A veš, v kakšno obdobje skupaj si kar ne gre, ne, hočeš nekaj na, napisati, pa ni, navdiha, ne gre, ni. Ne. Poznam, in, poznam to občutek, kaj je ta tema, oziroma ja, ta ja, blok, ja, kreativen ja, blok, ja. In, povezan je življenje, no. Ja, ja, ja. In recimo moj način, ne, kaj, kaj meni se zdi ful zanimivo in smiselno in tudi vabim recimo, ne, artiste ali tiste, ki jih zanima, ne, preko stika z naravo, ne, ker je ogromno, ogromno kreativne moči se da in navdiha se da prijetne. Za kar koli, ne, na kakršnokoli način. Ne. Meni se zdi ta, spet ne bom tle nekaj pameten, ampak vsak na svoj način po mojem lahko doživlja preko tega stika z naravo. Ne. Ja, z naravo lahko prejme pač ideje, navdihe, ali za, ne vem, pesmi, ali za projekte, ali za, ali za... Čiste, čiste štekam. Ja. Gledajte, čiste štekam. Jaz, če svoj mnenje zdaj povem. Ja, ali... Jaz isto, recimo, ko grem v gost, recimo, jaz sem neizmerno rad gost, ne vem, pač po moje, ali sem bil, ne vem, ptica, ali kaj sem. Jaz zdaj, ko pogledam tako nebo, modro nebo, pa recimo gor krošna, vedno dobim en tak ful močen občutek. Ne vem očesa, ali prejšnjega življenja, ali ne vem, kaj je bilo, ali, ampak res, res me vleče vedno nekaj v gost. In tudi velikrat, ker grem v gost, ker recimo poslušam podcast, prek sem imel še psa, sem dosti več hodil, poslušam glasbo, mi velikrat pride ideja za kakšen film, short film, kaj je to, skos. In tudi recimo jaz pa Filip, so prve, bom rekel, short filme delala v gozdu, a ne Fifth. Nekako, sko so bilo v naravi, v bistvu sko so bilo v naravi, stari, ki sva delala te short filme, ne? Pa bila lahko lepa, sva izpolnjene, pa bila lahko, recimo, ne. Ali pa če sva se hotla odmakniti, takrat od foka, da naj fok rekel, kaj snijo. Oboje, a? Ja, ampak, a veš, recimo, in mi narava tudi daje ta, ta, kaj vem, o čem govoriš, nek navdih. Ja, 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 navdih, ideja, ne se, jaz mislim, da v zelo različnih oblikah lahko to prohaja, ne, in se mi zdi sam, da je škoda, da ni to mogoče bolj zavestno ali namensko izkoriščeno, ne. A veš, da je to, ker je res ful ene podpore na voljo, ne. Ful ene podpore, ne. Isto glede, ne vem, kreativne energije. Jaz mislim, da smo, ne vem, tako kot ljudje večinoma zelo, da je to zelo zatrto, ne, veš. In da, da je kar nek en proces pol tega, veš, vzpostavljanja stika s tem in pol to najti način, kako to izraziti, ne. Pol kako biti s tem sprejeti, se pomoja tudi v rap kulturi, ne. Kaj, kaj navdihujem, kaj govorim, kaj si želim povejati, kje sem, ne? Ja, ja, definitivno, ja, pa rap je dost napačno tretiran ali pa v Sloveniji, ne, ali pa, pa ne samo v Sloveniji, nasploh globalno, ne. Rap je bil včasih rap, danes je pa dokazovanje, ne, kar, kar ni, ni več isto. Se ta zakaj, ko sva pregovorila, se je nekako zgubil z leti, ne. Ker včasih MC pa raperi bili neki, bom rekel, idoli mladim, oziroma bili nek tist glas ljudstva, da on so pa bolj kane zatiravci. Velikrat zatiravci mladine ali pa mogoče, bom rekel, nasploh napačen mesič dajo. A veš, spoh bom rekel, ta zdaj novodoben rap, ker je v bistvu vse bolj na seksu, na drogah, na bla, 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 kdo ima več denarja, kdo ima boljše. Ki se včasih je bilo tudi tako, ampak včasih znaš še nekaj povejati. Ne. Tako da, ja, ja, definitivno ni pa nobenega hip-hoparja, ja, še najbolj v Sloveniji je, bom rekel, da ima ta navdih, ki ga zamedno govoriva, spoh ta od narave, mislim, da je Zlatko. Aha. On ima to, on, mislim, da kar zelo rad v gore hod, pa moj tudi tam kaj, kaj napiše, a ne pa to. Ja, ja. A veš, ti si v bistvu se rekel iz Bohinja, ne?
Mislim, da reč primorc po rodu, okay. Oziroma ne, rodil sem se v Ljubljani, pa ko sem imel ne, 2 leti, smo se preselili na obalo, pa sem že 20 let dol na obali približno. Aha, okay. Pa sem me spotoval kar nekaj let. Ampak Bohin je neka ta tvoja, ja, bom rekel, cona jedro. Tako recimo, ja, tam imam pač te stalno prebivališče. V Bohinju. Ja. A Bohin je dost v bistvu, bom rekel, energetsko, kreativno močno, sploh zaradi te vode vse, ne pa jezera pa Slapa. Ja, mislim, meni osebno je tak zelo prostor tega močnega nadihanja, se iz tega se počnem, ja, se, to, ja. Se to nekako rojeva, oziroma se te bohinske himne, recimo to se je potem začelo rojevati, oziroma dogajati, ne, pol tam nekje od 2012 do, ne vem, predlani, ko sem to izdal, ne, so se te pesmi počas začele prihajati, ne, in te ideje, in sem pol to zbiral in se je pol na pobudo tega mentorja Marka, ne, Pogačnika, se potem sem se odločil pač narediti ta projekt, ne, izdati to knjižniško zbirko in potem izdati tudi album glasbeni, nekako, ja, kako pač predstaviti to mojo, moj pogled v ta prostor in v stik s temi navdihi, ne. Kako pa zdaj z glasbo, imaš kaj še v planu, kakšno stvar, ja, da rest? Ja, ja, zdaj mislim, no, zdaj pač ta korona, ne, da sem imel ideja, da bi pač zdaj te, to knjigo malo po kakšnih knjižnicah, po kakšnih takih... Aha, predstavite, da bi imel. Ja, predstavite, pa kaj za špilo, pa tako, za tiste, ki to zanima, ne. Drugače pa sem pač zelo odprt za sodelovanje z različnimi muzičarji, zdaj sem v bistvu od tega, ko sem izdal to knjigo pa ta album, sem zdaj izdal že... še 2 nova singla, pa zdaj tudi, pač ja, naprej delam, no, zdaj v času korone sem še nekaj snemal. Se bi se v koroni, jaz mislim, da se dosti spoh artisti, da smo ful bolj nekak, meni se kar vse odprl, pač nekak skor, ok, si prej sem imel mogoče kakšno turnejo, pa to, pa ovo, ono, pa da ni bilo bolj tako, pač več se dogajal, ampak je prišla ta korona, je meni kot artista neko olajšanje bilo, če čisto iskren sam do sebe. Me je malo tih malo spustil dol, pa sem res čas za razmisliti, zdaj kaj pa zdaj lahko naredim noga, ne? Ja. Oziroma kaj lahko zdaj naredim. Ne? In zato je mogoče dobro zdaj ta čas, da ga izkoriščaš, ne? Ker še v bistvu tega nikoli niti začel se, po moje želi toliko. Ja, ja. Ja, meni se zdi vedno, mislim spet, če gledam z tega umetniškega vidika, ne? Se mi zdi pol vedno priložnost, ne? Ali neko tako, ne vem, če bi to lahko označil kot frustracija ali pa zapora, ne? Recimo, če gremo, govorimo o koroni, ne? Kaj bom zdaj to uporabil, zakaj bom zdaj to uporabil, ne? Kaj bom s tem naredil, ne? Kaj bom s tem, ne? Neko priko pride, ne? Veš, ali bom zdaj, ne vem, začel jokat pa jamrat, ne? Ali bom nekak iskal način, kako to alkimizirati, ne? In to je tudi meni ful zanimivo, recimo, ne? Evo, ko smo govorili prej o šamanizmu, ne? Tudi, recimo, tle lahko povežem na bohinske himne pa legendo Zlatorogu, ne? En osnovnih principov je, da v bistvu kakšnakoli rana ali pa travma, ne? Je v bistvu lahko izvor naše moči, ne? Izvor našega opolnomočenja. Ne? Se pravi, so lahko v bistvu, to je ena velika darila, ki se nam zgodijo. Ne? Zdaj ne bom rekel, da sam korona, ampak ne, vsakmu, mislim, veliko ljudem se zgodijo kakšne pač traumatične izkušnje in potem ostanejo pač v tem krču kot neke žrtve. Ne? In po drugi strani, ne, če jaz mislim, da z nekim vodstvom ali pa z nekim suportom ustreznim, ne, se potem lahko te posamezniki v bistvu uporabijo to rano, ne? Zlatorog je bil, Zlatoroga je ustrelil lovce, ne? In okay. Potem on je pojedel tisto tavžno trožo, ne, in okay. Se potem mu rana zacelila, ne, in je bil še močnejši, ni pol pahno lovcev prepadne. Kako lahko v bistvu te naše bolečine, naše travme alkimiziramo v našo zdravilo, v naš gift, v našo opolnomočenje in ga potem v bistvu ponujemo svetu, ne. In to se mi zdi, jaz recimo vidim fulenga smisla v temu, ne, in ena autentičnosti, ko so pregovorili, ne, lepote, ne. Se mi zdi zelo pomembno, no. Tudi pri samem ustvarjanju muzike, ne, ki si prej omenjal, ne, da ne, velik te rap scene, recimo, ne, če je osredotočenih na neko dokazovanje, ne. Je bilo meni spet zanimivo slišati, kaj se pa dogaja s tem folkom od zadi, ne, ko se hoče, ne vem, si mogoče želite videnosti, ne, si želi denar, ne, kaj se dogaja v njemu od zadi kot človeku, recimo, ne. Mogoče ga povabi, mislim, tist, ki si želi, ne, možda spet pametne, ne, ampak iskati stik s tem, ne, kaj si jaz želim, ne. Kaj se meni dogaja, tako je iti malo bolj v eno, kaj sem, filozofsko razmišljanje. Ampak na koncu ti lahko pozdravaš nekoga, kaj sem že za začetko rekel. Se vem, da se to čudno sliš, ampak kaj veš, če bi se vsi mogoče res pogledali, kdaj vase pa zakaj, a ne? Pa to nenasilno komunikacijo res več, bi se koncu lahko zdravili tega, a veš, dokazovanja tega, bom rekel,
ljudje nas sploh hočemo pripadati, a ne. A veš, to je ta, jaz moram pripadati nekam, da imam in svoj ID, a ne. A veš. Ne. Ja, zanimiv, ja, res, a, zanimiva stvar, ja, da se še vrneva nazaj na eno zgodbico, si hotel mi povedati, ki me zelo zanimala, pa bi rad, da jo poveš do našim poslušalcem. Eno pesem imaš, noter, a, od njega Zmaja. Ja, Zmaj, Zmaj Govic. Zmaj Govic. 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 Ja. Zdaj zihom fok iz Bohine, ali pa nekaj, tega se ne inač. Ja, ja, sorry, stari. Tako da, ja. Ja, v bistvu, mislim, pač legend, lahko povem legendo. Ja, se to, ne. Meni je že tako ful zanimivo, ne, ker pač jaz imam stik s temi legendami, imam na drugačen način, ne. Veš, ko ful govori, pač to so neke pravljice, to pač, ne, to ne obstaja, ne, tako ne. Jaz sem pač drug experience, ne. Jaz sem pač, moj experience je ta, da sem pač lahko stopil v stik s tem navdihom, da sem pač naredil ta kip, da sem naredil, pa, mislim, da je na dva komada celo za Zmaje, ne. In sem jih pol pač uglasbil, ne, in je bilo tako, ja, res en tak, ne vem, en tak feeling tako tega connectiona, ne. V glavnem, legenda govori pač o Zmaju, ki živi, ne vem, če si predstavljaš, za tiste, no, ki poznajo Bohin, recimo, če gledaš Zukanške plaže, pač stran, ne, imaš na levi strani Pršivc, ne, gora, ne, in notri v kotlinah Pršivca pač spi Zmaj. Govic, ne, in v močnem deževju se v bistvu te kotline Pršivca se napolnijo z vodo in takrat se potem Zmaj prebudi in začne mahati z repom, tako ogromen rep in začne, ker je Pršivc, ne, pršitven, dejansko se to pojav, ki se zgodi, začne pršitven iz gore, obenem se pa takrat rodi tudi tale hudournik Govic, ki se ga da tudi videti, ne, zdaj zihar, ki je včeraj ful deževalo, zihar, ki še dela, ne. In v bistvu tako slab, ne. In ja, to v bistvu to je ta... In verjetno so pojedi domorodci bohinski takrat, ker so se to v bistvu legenda prišla, jih je verjetno zalivala, ne. A kako da se, ja, ali kaj... Ne, mislim, hudournik je tam, pač na levi strani jezera, ne, mislim, ne vem, to ne bi vedel, no, pač... Ja, pa ga, viš, vedno prihaja iz neke scene to, ne. Vse te, bom rekel, legende, pa te, skos ena frka bila, ne. Saj v čas, po mojem, se pa je skos povezovalo to, ne. A veš? Dej, to točno ne vem, no, zdaj, če bo kdo to poslušal, pa kdo pove kaj uglobje o Zmaju Govicu, ali pa še kaj, recimo tudi o Zlatorogu, mene to zelo zanima, no, vse te, kar se tiče teh legend. Magični živali. Ja, a si dost povezan, ker veliko vidim, da omenja živali nasploh. Mislim, živali, naše normalne živali. Ja, so ti dost blizu, verjetno, če ti nevava pa to. Ja, sam nimam, recimo, svojih živali nimam, za enkrat, če eno. Ne, druga sem pa cool, ja, sam nisem pa, da bi zdaj, ne vem, imel. Ja, srna je cool. Ja. Ravna scena. The best, ja. Ja, ja. Prej si rekel za Pan, da je v bistvu tudi ta, iz te magične scene. Mene ta svet tudi dost zanima, tako pač. Ker mi je to, tako bom rekel, pa nam rekel pravlično, ampak tako pač zanimiv spoh čas, ki ni obstajal ali pa je enkrat obstajal, a ne? A si to isto se bolj poglobil v to notar ali kako? Mislim, ja, jaz sem to, se pravi, sem to kar raziskoval, ne, z mojega vidika pač te svetovi še vedno obstajajo, ne, to je kot bi govorili o sanjskih svetovih, ne, a veš, tiska greš spat, ne, in potem v bistvu se to tudi ful zanimivo, ne, koliko smo zavestni, ko sanjamo, ne, koliko si buden, ko sanjaš, dejansko, ne. Mislim, da veliko ljudi niso, mislim, nismo, ne vem, lucidni in prebojeni, ni nekak te povezave s temi sanjskimi svetovi, ne. To bi so enako tukaj, ne. To bi so eni paralelni svetovi, oziroma subtilnejši svetovi zemlje, ne. Kjer pač, ne vem, po moji izkušnji in po izkušnji še marsikoga prebivajo te navdihi razni, ne. In ena izmed razlag, pač teoretičnih, je ta, da zaradi tega, ko smo se tako ljudje zagledali samo to materialno, fizično realnost, ne, smo v bistvu izrilni te navdihe in te svetove iz svoje percepcije sploh, ne, in to sploh ne obstaja in smo izrilni nekam stran, ne. To govori tudi recimo legenda o Zlatorogu, ne. In povabilo je, ne, se spet ni zdaj povabilo, da bi nekako drugače moglo biti, ne, ampak je mogoče v odpiranje v
v neko širšo, širše zaznavanje. Ne. Okolice in nasploh. Vsega je. Glizance Browne, to me, ful tudi mi je zanimivo, zdaj, ker se neuroznano se že toliko razvija, ne, da znajo v bistvu razlagati ogromno stvari, ki so nekako veljale bolj kot nek, nekak ezoterična, duhovne, jih znajo že tudi razlagati. Ne. Znanstveno pač. Ja, ja, mislim, da je neka razlaga, pač ne me zdaj za, ne dajem roko ogeno, a mislim, da zaznavamo ljudje lahko, mislim, da 4% realnosti zaznavamo sam, ne. Z našim čutili, ne, nekaj tazi. Mislim, zelo malo, ne. Vezolci so že klele, jaz skozi govorimo, ne. Sam vidimo jih, ne. Ja, ja. Tako da, ja, ja. Meni se zdi to ful zanimivo, ne, in še recimo, če govorimo, kako biti bolj zavesten v sanjanju, ne, okay. Če pogledaš ti, ne, jaz sem star 36 let, ne, se pravi, če spim povprečil eno tretjino dneva, ne, recimo, ne, ja. Je to v bistvu skoraj 10 let mojega življenja sem totalno gone, ne, nima nobenega, ne, stika, ne, in kako v bistvu spet, mogoče malo bolj izkoristiti tudi ta čas, ko spimo, ne, malo bolj... Ja, ampak kako, ne? Ja, skozi trening, ne, ja. Se obstaja veliko nekaj različnih treningov. In, trening za spanje? Ja, za lucidno sanjanje, za... To vidimo vredno neki vrsti meditacije pred spanjem. V bistvu, da je to točno tle, ne vem, ker tle se nisem toliko prav v ta segment poglabljal, no, ampak vem, da je veliko, no, in sem tudi se želim se še o tem. Je tudi dobra fora, ne? Ja, in je zanimivo, ne? Ja. Mislim, ful zanimivo, ne? Mislim, se zdi, kaj povedal, ne? To je res, ne? Če 10 leta, veš, konc koncu, da je izkorist pa, ne? Če živo, ne? Ja, veš? Ja. Ja, je le, jaz vidim, da nama kar jezik teče, ampak mi smo prišli do konca podcasta, tako Filip prav. Dviga roko, dviga pest. Definitivno, Javor, hvala, ki se soglasil, ampak preden še končava. Da mi povej, kje te ljudje lahko najdejo? Tako, ja. Ja, ful hvala, da si na to spolnil. Ja, eno je pač spletna stran. www.panlighthts.com Panlights. Panlights, ja. To je ta umetniški del, gori glasba, pa... te leseni kipi. Drugo je pa še www.javorvogelnik.com. Zdaj zaenkrat je sam Facebook, povezava na Facebook stran narejeno, no bo pa v kratkem tudi ta spletna stran za te komunikacijske veščine. Tako da ja, dobrodošli, da se dobrodošli, da si pogledate. Definitivno pejte si pogledati in jaz mislim, da tale podcast danes je bil, bom rekel, malo drugačen, ampak zelo, zelo veliko kontenta smo dobili. Za neke kratke videe, tako da pričakujete že, da bombamo ven s panam kratke videe. Jaz sem ti ful hvaležen, ker si prišel, da si si vzel cajt, da si me razsvetlil. Mal, ja lej, a ne? Definitivno vabljen nazaj, ko boš imel kakšen izdelek, karkol, hit me up, tukaj je vedno prostor za take ljudi, ki si ti. In kaj ne rečem, mi se vidimo kasneje v torek, če imaš pa še kakšno zadnjo misel. Ali pa zadaj na svet mogoče, ali pa za naše poslušalce, pa da zaključimo tako v stilu pana. Ne vem, mogoče bi sem tako, no, že ko smo govorili o teh komunikacijskih veščinah, no, vas povabim, pač tisti, ki ste, če boste kdaj, oziroma naslednjič, ko boste v kakšnem takem malo bolj konfliktnem odnosu, no, vas povabim tako, da preden reagirate nazaj, ne vem, z neko burno reakcijo, mogoče se malo ustavite, upočasnite, recimo naredite ne 2-3 globoke vdihe in probate sam pomisliti tako, kako se zdaj ta oseba, s katero komuniciram, kako se zdaj mogoče oni počutijo in kaj rabijo, kaj hočejo v bistvu ja, zadovoliti s tem načinom, ko, ne vem, pošiljajo tri pizde materne ali kar koli še pač tako govorijo.